Tako so se zjutraj ekipe na novomeški livadi, eni od baznih postaj novomeškega CGP-ja, pripravljale za odhod na teren. Ura je 7 zjutraj, jaz sem zdaj prišel v službo, začenjam 24-urno izmeno, grem pa zdaj na svojo relacijo, to je tukaj iz Ljubljanske ceste, iz Rondoja proti Mirni Peči gor, stara avtocesta. In tako smo se odpravili na snežno avanturo in pluženje 20-kilometrskega kroga z Miranom Škufcom, ki že 27 let dela v zimski službi. Najprej v Kočevju in Beli krajini, zadnjih 10 let pa v Novem mestu. Včasih je bilo tu malo voznikov na cest, veliko manj avto, vsega manj. Zdaj pa tu kar gostota prometa veliko večja. Ob kar precej se včasih jezijo. Jezijo se, pa kaj svem. Zdaj, če je taka intenziteta padavinko, kar je danes tule, ne morejo biti se ceste tako na hitro spucane. Danes imamo na voljo vse razpoložljive ekipe, to je 204 ekipe na celem območju, ki neprestano so na terenu. Nazaj v bazo se vračajo samo po material za posipanje. Danes na poti, vsaj izven mesta, na cesti res ni bilo veliko vozil. Srečali smo posamezne avtomobile, tudi kakšen avtobus ali reševalno vozilo, največ časa pa smo bili na cesti kar sami. Poraba goriva pri plužnih tovornjakih pa je v teh razmerah ogromna. Poraba je pa tam od 60 litrov naprej, tu pri pluženju, no, pa tam do 100 litrov. Zdaj, ko pride klanc, to je poraba enormna. No. In če smo vozniki morda malo manj navdušeni nad snežnimi razmerami, pa se teh veselijo na smučiščih. Smučišča Bela namreč sporočajo, da ga bodo jutri ob 9. dopoldne spet odprli.